Dobar dan. Lepo pozdravljeni, eno lepo dobrodošljico vam želim na gradu Stoda. Naj se najprej predstavim, tisti, ki me še ne poznate. Jaz sem Eleonora Sobeska z Rihenberka iz Struge. Posebno dobrodošljico želim tistim, ki ste prišli že drugič, tretjič k nam na naš grad. Sem gradnica tukaj na gradu Struge, tukaj živim in skrbim za grad v imenu Višje gospode. Sem Borimir Varuk. Sem Eleonora Sobeska z Rihenberka in Struge, gradnica na gradu Struga po vzoru ministerialov iz časa srednjega veka. Danes dopoldan so nas že obiskovali študenti turistične šole, ki prihajajo vsako leto na ogled dobre prakse v turizmu. Pravkar pa pričakujemo skupino, gostujočo skupino društva Bober, društva Dolenjska Bober, ki prihaja za svojimi gosti, da se na animiranem ogledu našega gradu Struga prepustijo zgodovini. Z društvom Bober bomo danes združili varovanje naravne dediščine in varovanje kulturne dediščine. Obiskovalci se bodo z nami podali skozi grad, videli nekaj soban in slišali nekaj zgodb o tem, kako se je v zgodovini živelo na dolenjskih gradovih, kakšna je bila vojna krajina, kakšen vpliv je imela na svoje zaledje in vse podobne stvari, ki jih človek lahko pri nas na Strugi doživi. Jaz bom najprej vprašala eno vprašanje, ki ga vedno zastavim na začetku. Ali vas zgodovina zelo zanima? Ja. Potem bom jaz začela kar 5000 let pred našim štetjem razlagati. Ni velika skupina in vkašek imamo dovolj, da jih ne hranimo. Žlica, nož vsak sam sabo, vilico so pa tako ali drugače imenovali od cerkve prepovedano kot vražje orodje. Verjetno se vam že dozdela, kam ste prišli, rodo in viteza. Sam viteza pa paže bi vi imela. Kje so pa vajenci? Ja. Mogla se mi že 3 leta vajenca, pa ga še zdaj. V tem času, ko bo vaš, bo lahko postal tudi vaš vajenc. Mogoče kar pale mek za vajenca. Kar močno bo treba, da ga dvignete. Tako, tako, tako. Še. Aj, no, no. Mogoče bo pa pravi, kolegi. Kakšno je to železo? Takšno baro mora biti železo, da se lahko kuje. A veste, kdaj, kje se začne na zemlji kovati denar? Kakšno priporočilo do našega cesarja oziroma prošnjo, da bi nam dal pravico kovanja denarja tukaj na gradu Struga. In psihološka se je tikala, kako bi se temu reklo, prevare kaldejskih magov kar nekaj tisoč let nazaj. Prinesel ti bo blagostanje. A veš, kaj je blagostanje? A veš, kaj je to? Denar. Vendar pa vedi eno stvar. Ko boste zdaj šli nekje čez Krko, verjetno pri Otočcu, kaj ne da? Ja. Ustavite avtomobil pri gradu Otočec, tisto vašo kočijo, rekli so mi, da se tako imenuje. Potem greš peš na sredino najdaljšega mostu ob Otočcu. To ni prvi most, to je drugi most, se bo mamica vedela. In tam se odločiš. Imaš dve možnosti, kakšno srečo ti bo kovanček prinesel. Če ga vržeš v Krko, boš imel celo življenje denarja na pretek. Protokolarna soba, ki jo je vsa grad za sklepanje pomembno
sram, eno vas sem pozvedel. Ja, bo zdaj pa že hvala. Više lepo tudi ne bi imela nič proti. Izgledimo, bo se vse stvari pokladali skupaj. Vsi skupaj, sredi 16. stoletja, kar deželi kot dušno, deželi kot čar. Božini Juričev, ki so bili tukaj na tem gradu, prepusti ta grad. Jeloške pa je rekla, eno ki se najreče. Bil in tri dni je sledil lovce, ki so ga bolj slabo spremenili. Mogoče samo to, da je najbolj spoštovana, visoki, da ste mnogi bil sposoben. Jaz imam pa tukaj za vas eno. Ne, tam ne. To je samo. Vami našla briht me glava, ki bi postala tako pripravljena. David. Da ne govorim o tem, da nekateri kažete, da nekateri izmed vas kažete, da vam nabraže okno, ker se vi tako ne vam zelite. Da škorni, ne odplačno. Hvalnica, ne? Vse vam moram po pravici povedati, tukaj se je uredil rožarno, spi pa spodaj na kovaškem polku. Rožarno, prej je seveda, da ni bilo dobro. Kaj ne še? Vita, zakaj si gre? Da se mu bo prekrati, vsi je zlo. Vsi ne, ne. Najbolj vsi, ne. Najbolj vsi, ne. Vsi pa sedmi, gledam. Tako. Šli ste. Slovo ovo še srednji vek v malo bolj v biodiverziteto in par besed vam bom spregovoril o našem novem sosedu, ki je 20 let prisoten na tem področju reke Krke v Bobru. Kot vemo, je Bobr največji evropski dodalec, bi rekel, zraste, oziroma njegova teža je tudi 35 kg, kar je pa zelo pomembno, je izkušnji vegetarijanec, da slibnolir. Kot sem rekel, večinoma se hrani zelišči z vodnimi rastlinami, drevesi in grmi. Izključno poleti bober uživa skoraj kot zelišča. V okolju, kjer se so zelišč, torej kodr zelišč seveda ni, to je redko, ampak se vse leto hrani z resnimi rastlinami. Se pravi, bobri so monogamni, navadno živijo v majhnih družinskih skupinah, ki jih tvori 12-14 živali. Samica enega, dva ali tri mladiča skupi spomladi, se pravi v maju, juniju se pridejo mladiči na plano.
In seveda, zelo kar je zanimivo, dan ali pa dva po rojstvu, mladiči že lahko plavajo in seveda oni se rodijo z dlako in tako naprej. Pri materi, kar je pa zelo zanimivo, ostanejo pa celo dve leti. In tudi požre še enkrat predela blato in tisto blato gre potem v vodo. Da pozitivni učinki bobra pri izdrževanju mokrišč in čiščenju vodo daleč presegajo škodo na drevesni vegetaciji. No, temu rečemo bobrov ples. No, tako da s tem bi jaz na kratko vas pozavestil, da so res bobri naši prijatelji, novi sosedje, s katerim je lepo živeti.